Res sem vesel, no, da vidim tako družbo, tako druščino danes tukaj v občini Postojna. Seveda vam prenašam pozdrave župana Igorja Marentiča, ki je služben odsoten v tujini. Ta izi dnevi letos potekajo že sedmič. Od leta 2005 jih vsako leto oziroma vsako drugo leto v različnih mestih po državi organizira Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje v sodelovanju z lokalno skupnostjo. Zelo sem vesel, da sem danes tukaj z vami na sedmih dnevih zaščite in reševanja. Imenujemo jih Bogatajeve dneve zaščite in reševanja. Ob koncu mi dovolite zlasti, da se zahvalim vsem, ki ste prispevali k organizaciji tega dogodka, tako občini Postojna, kot tudi vsem na Ministrstvu za obrambo in tudi vsem drugim, ki ste sodelovali. Zlasti bi si pa želil, da bi vse reševalne službe uspešno, učinkovito delovale, da bi varno delovale, da bi bili vsi zdravi po končanih reševalnih akcijah in zlasti bi se zahvalil njihovim družinskim članom za potrpežljivost in pa za razumevanje. Pravi, do tega momenta smo ta linija.